Načrtna zaslepitev in zaslepljenost množic. Zaton avtonomnega ali kritičnega mišljenja. Propad neodvisnega posameznika razsvetljenskega ali liberalnega kova ter strašljiva tendenca novih tehnologij in medijskih institucij po nadzoru in manipulaciji duhovno okrnjenega človeka, ki ga je Lipman celo označil za duhovni proletariat. Vse to in drugi podobni strahovi glede prihodnosti ameriške družbe so se vrstili okoli radijske adaptacije znanstveno-fantastičnega romana, ki že po svoji strukturi ni delovala pretirano zavajajoče, prepričljivo ali nevarno. Glede na vse omenjene načine, na katere je kolektiv Mercury Theater on the Air opozoril na fiktivnost odigrane vsebine, se retrospektivno zdi absurdno, da se je sploh lahko zgodilo karkoli podobnega množični paniki in da se je Wells dejansko moral resno zagovarjati pred novinarji zaradi širjenja strahu pred napadom nezemljanov. Were you aware of terror at the time you were giving this role? Were you aware that terror was going on throughout the nation? Oh, no, of course not. One doesn't believe in the radio audience much. You don't know that they're whether they're listening or not. You have no idea how many people are listening or what they're thinking. I had every hope that that the people would be excited as they would be at a melodrama. But have you altered your plans for future problems in any way as a result of this incident? Naturally, we will have to sit down and think very carefully about future broadcast. Program would know that there was no such thing as Martians. Well, it would seem to me unlikely that the people of an invasion from Mars would find ready acceptance. I was frankly terribly shocked to learn that it did. Z vidika sodobnih raziskav je bila Wellsova začudenost nad dogodki povsem upravičena. Celo bolj upravičena, kot si je to takrat Wells sploh lahko predstavljal. Pravi škandal njegove oddaje je namreč ta, da se kljub vsemu medijskemu vrvežu glede množične panike v resnici ni zgodilo nič škandaloznega. Razbobnane manije množic preprosto ni bilo. Sodobne raziskave so pokazale, da je bilo poročanje o vplivu radijske igre že od samega začetka napihnjeno. Interpretacije Lipmana in drugih komentatorjev, ki so v absurdni zgodbi iskali družboslovne, psihološke ali filozofske resnice, pa so bile posledično neutemeljene. Raziskovalca Jefferson Pooley in Michael J. Sokolov, ki sta standardno zgodbo o učinkih radijske igre razglasila za mit, ugotavljata, da je oddajo poslušalo veliko manj ljudi, kot bi se zdelo iz poročanja o množični histeriji. Natančnih številk sicer ni, vendar raziskovalca poudarjata, da je Wellsova radijska igra potekala istočasno kot ena izmed najpopularnejših radijskih oddaj v ZDA tistega časa, The Chase and Sanborn Hour. The makers of Chase and Sanborn Coffee, a blend of the world's choice coffees, which is now so very reasonable in price, presents Zazu Pitt, Dorothy Lamour, W.C. Fields, Edgar Bergen and Charlie McCarthy, Hoagy Carmichael, Robert Armbruster and Don Ameche. Še več, na noč Wellsove oddaje je podjetje C.E. Hooper Company, ki se je v tistem času ukvarjalo z meritvami števila radijskih poslušalcev, preko telefona vprašalo 5000 gospodinjstev, kaj poslušajo. Le 2% sta odgovorila radijsko igro ali program Orsona Wellsa ali karkoli povezanega s postajo CBS. Kot izpostavita Pooley in Sokolov, je pomenljivo tudi to, da nihče, ki je poslušal CBS, ni odgovoril, da posluša novice. Poročila o množični paniki, ki so sledila oddaji, niso temeljila na tovrstnih zanesljivih podatkih, temveč na razpršenih in večinoma nepreverjenih anekdotah. Za površno poročanje in senzacionalizacijo so v prvi vrsti krivi časopisi, oziroma natančneje njihov propadajoči socialno-ekonomski status. Kot opozarjata Pooley in Sokolov,
Radio je v času krize oduzel oglaševalske prihodke tiskanim medijem, kar je močno škodovalo časopisni industriji. Zato so časopisi izkoristili priložnost, ki jim jo je ponudil Wellsov program, da bi diskreditirali radio kot vir novic. Časopisna industrija je senzacionalno opisala paniko, da bi oglaševalcem in regulatorjem dokazala neodgovornost in nezaupljivost radijskega vodstva. Zato, da se je mit na koncu ustalil in v resnici postal mnogo bolj razširjen kot pa domnevni strah pred nezemljani, so krivi tudi zgodni poskusi znanstvene obravnave dogodka, predvsem študija psihologa Hadleya Cantrilla z naslovom The Invasion from Mars iz leta 1940. Ta je s selektivnim branjem podatkov v mnogih ozirih ponovila in pa tudi poglobila napačna prepričanja svojih medijskih predhodnikov. Zagotovo pa je bila kot voda na mlin za komentatorje, kot je bil Lipman, ki so okoli domnevnih posledic Wellsove radijske oddaje lahko pletli svoja prepričanja o modernem svetu. S povzemanjem zgodbe o aferi Wellsove radijske igre želimo opozoriti prav na ta prepričanja. Torej ne na domnevno dejstvo, da so povprečni ljudje, tako rekoč ovce, ki se nekritično prepuščajo radijski ali splošneje medijski manipulaciji, temveč na specifično miselnost, ki poudarja ovči značaj množic ter globoko, celo apokaliptično ogroženost liberalnega posameznika. Čeprav se je strah pred nezemljani in žarki smrti v primeru Wellsove oddaje izkazal za senzacionalistično fabrikacijo, strah pred množicami, pred kolektivizmom in njegovimi tehnološkimi nastavki ni bil aktualen le v času Lipmanovega življenja, temveč je del liberalizma že od 19. stoletja naprej in še danes ostaja pomemben motivator družbenih kritik in političnega delovanja. Za nas je pomembno, da se je okoli tega strahu po vojnih ZDA pletla tudi kompleksna mreža teorij zarot, od antikomunističnih zarotniških imaginarijev o sovjetskem prevzemu domačih liberalnih institucij do poznejših idej o globalistični grožnji tako imenovanega novega svetovnega reda. Pri tem ne želimo implicirati, da je bil denimo liberalec Lipman zaradi zmotnih prepričanj o učinkih Wellsove oddaje v resnici teoretik zarote ali da ga lahko kot takega obravnavamo iz vidika poznejših zgodovinskih razvojev. Pravzaprav velja omeniti, da je bil Lipman v povojnem času velik nasprotnik ene izmed največjih figur iz zgodovine protikomunističnih teorij zarot, to je zloglasnega republikanskega senatorja Josepha McCarthyja, ki je leta 1950 opozoril na domnevno infiltracijo 205 prikritih komunistov v ameriško ministrstvo za zunanje zadeve. Lipmanovega upora proti McCarthyjevi dejavnosti ne moremo in nočemo zanikati. Namesto, da bi zaskrbljenega liberalca metali v isti koš kot njegove sovražnike, pa bomo opozorili na nekatere skupne ideološke poteze, zaradi katerih Lipmanov svetovni nazor ni povsem tuj paranoji ameriškega protikomunizma ali poznejšega postmodernega konspiracionizma. V nadaljevanju bomo govorili o tako imenovani liberalni paranoji. O ideološko strukturirani paranoji teorij in teoretikov zarot v kontekstu ne le ZDA, temveč splošneje zahodnih kapitalističnih družb. Liberalna paranoja pravzaprav zadeva vse, kar je skrbelo tudi Lipmana ob navidezni množični paniki iz leta 1938. Izgubo ali propad svobodnega posameznika, njegove neodvisnosti, samostojnega mišljenja in tako dalje. Zato lahko absurdna zgodba o množični paniki in Lipmanov odgovor na Wellsovo radijsko igro služita kot dobra odskočna deska za to, kar prihaja. Skozi standardno, torej zmotno pripoved o vplivu vojne svetov, lahko pričnemo z obravnavo nečesa veliko bolj zanimivega kot domnevno vraževerje ali neumnost množic. To so skrbi in distopične vizije o zatonu posameznika, ki pritičejo tako filozofsko artikuliranim, kot tudi bolj habitualnim in zdravorazumskim oblikam liberalizma.
Prepričani smo, da so te skrbi, navade in predstave, in ne kot bi si morda mislili, okrnjena racionalnost modernih posameznikov in množic, ključ za razumevanje pomembnega dela družbenih temeljev teorij zarot. We're in what's called a mass formation psychosis. This is very important.